Leto 1945. Svetovna vojna je končana. V vas se vračajo vojaki, le Jožeta Maleka ni. Žena Mimika ter otroka Tinček in Olga vedo le to, da je pobegnil iz nemške vojske v sovjetsko rdečo armado. Ko pa se ata končno vrne, se mora soočiti s številnimi zapleti, ki so posledica sprememb po vojni. Na roko mu gre dejstvo, da je služil rdeči armadi. S agrarno reformo pride tudi do lastnega koščka zemlje. Toda navdušenje nad Rusi se kmalu sprevrže v težavo, tako za Maleka kot njegovega bratranca Vanča. Komedija Toneta Partljiča z dovolj ironije, kar vedno zagotavlja tudi vrsto komičnih situacij. Tako da izbira igre, ki so jo na oder postavili Podgorčani tokrat, ni slučajna. Razmišljali smo glih o tem, da je tema vedno aktualna. Včasih je pač bilo tako, da niso vedeli, kaj lahko, da mali človek ni vedel, kaj lahko govori, kaj ne sme, pa so ga sproti opozarjali, danes lahko vsi se govorimo, pa glih tak marsikaj te vzadi po hrbtu vdari. To je še kako okusil v svojih pripetijah Jože Malek. V predstavi ga je upodobil Marko Hanželič, ki pove, da bi se z glavnim likom dalo kar hitro poistovetiti še danes. Ja, seveda, Jože Malek je recimo prototip slovenskega kmeta, ki pač mora voziti med različnimi interesi in se mora pri tem maksimalno dobro znajti. Marsikdaj mogoče izgleda vse skupaj nekoliko čudno ali pa smešno, ampak konec koncev slabo preživetju in pač razumevanje samega sistema, ki se nenehno spreminja, je potrebno razumeti tudi skozi te oči. Pa bi Jože Malek lahko ravnal kako drugače, da bi se izognil neprijetnim situacijam? Težko si predstavljam, ker pač tistikrat nisem imel možnosti še živeti, ampak enostavno verjamem, da so bili to težki časi po vojni, ko so se res morali, poskušali so se znajti na različne načine in verjetno mu res ni bilo lahko, ampak glede na povedano in glede na to, da pač vse skupaj sloni na neki realni prepovedi Toneta Partljiča, verjamem, da marsikaj iz tega, da je marsikaj na tem resničnega in da se marsikaj lahko iz tega tudi naučimo. In hitro lahko zaključimo, da je bistvo predstave še vedno aktualno. Vedno znova se moramo prilagajati neki novi oblasti, ki vedno daje neka nova navodila, ki so mogoče aktualna eno leto, drugo leto se potem situacija čisto obrne. Podobno je bilo takrat, ko je bila resolucija Informbiroja in zato imajo malo glavni akterji te igre malo težav z interpretacijo samega dogajanja takrat. Smrt fašizmu! Pa kaj se vi čisto nore? Pa saj vaš ata ni bil v nemški vojski. On je bil nasilno mobiliziran v nemško vojsko. Od tam pa je pobegnil k Rusom, k slavni rdeči armadi, k Stalinu. Zastopite. Mogoče je padel kot boljševik. Mogoče je celo imel to srečo. Kaj govoriš? Mami te bom povedala. Ki pa je mama? Pri medvede. Pri medvede? Zakaj? Od tam bo prinesla nekaj za jesti, mleko pa kruh. Medved je kulak. Zapomnite si to, kulak. Mi bomo vse vzeli, mi rdeči, mi KP-jevci, mi boljševiki. Naj se mama ne ponižuje več pred kulakom. Kaj ti zdaj bomo ustanovili kolhoze ali zemljo tistemu, ki jo obdeluje. Te pa mi naj dajo kruh pa mleko za otroke, to ti tvoji kolhozi, Vanč. Pa ne bom hodila več kulakom delati. Samo od parol pa ne bomo siti. Vse bo, Mimika, vse bo, ne samo mleko, kruh, meso, še elektrika bo, pa puding. Vsakemu po svojih potrebah. Samo mi smo zdaj še v prehodni fazi. Mi smo zdaj še komaj na poti v komunizem, razumeš? Pomanjkanje je zdaj samo še v mestni fazi. Čez 10 let nam ne bo več nič falilo. Te bomo imeli vse, imeli bomo komunizem. Vanč. Pa tebi so čisto zmešali glavo s totimi parolami. Nič s parolami, Mimika, čez eno leto, največ 2, te bomo imeli vsega zadosti.
Meso bomo stran metali. Tega nikoli ni bilo, pa nikoli ne bo. Bo, mimika, v komunizmu bo, meso bomo stran metali. Ne, ti še rajši naprej pošiljaš ženo delat kolakom, da podpira ostanke vladajočega razreda izpred revolucije. Pa kaj ti res nimaš nobene orientacije? Pa kaki so bili toti boljševiki, ki si služil ti vojsko, ki nič ne veš o kolakih pa o agrarni reformi? Vredi tedi so bili boljševiki. Špirit so pili ko vodo. Joža, Ja, ta nič ne zastopim, res ne. zemljo bodo delili, keko češ. Joža, zemljo boš dobil. Daj, ne, stari, od koga ove bom dobil? Ja, od nas na kloju. Agrarna reforma bo. Zemljo bomo vzeli, pol pa bomo jo vam dali. Mislim, to tako, če že tak ali tak ni več Medvedova. Zdaj bo tvoja za stalno. Pa Ive tudi, porka Madonna. Pa Vanč, kaj mi razlagaš? Zemljo bojo vzeli, komu? Ja, komu? Flajšokeri, medvedi, vengleri, vsem kolakom. Pa žoplijsko zemljo mu tudi razdelili. Pa kaj te serješ? Pa ki ti bo te flajšoker, Benko pa medved pusto, kaj boš mu vzel zemljo? Joža, saj ga ne ni še pito. Zdaj imamo mi socializem. Socializmu pa mi lahko delamo zemljo kaj čemu. Te ti misliš, kaj bi jaz tudi lahko dobil zemljo? Joža, dobo jo boš, če boš pameten, če boš mene poslušal, pa če naš hoda več po božjih poteh, pa da boš Volgo poslal na sestanke mladinskega aktiva, pa če boš sam naredil kako prostovoljno delo, ne? Dobro, samo jutri še grem. Obljubo sem. Joža, ne seri ga, komu si obljubo? Ja, no, Mariji. Pa kaj noriš, keri Mariji? Ja, pa župniki sem tudi Pa kakemu župnik, kaj si bil v cerkvi? Ne, sam jaz sem prišel. Ne seri ga, Joža, zdaj tu lepo bodi miren, pa pogledni, kaj zdaj moraš narediti, da už doba zemljo zastopiš. Porka Madonna Marija, zdaj mi un serije. Joža, Kaj te imaš to? Joža, tega več ti nič ne rabiš. Kaj imaš to, kaj imaš to, kaj imaš to? Porka Madonna. Ne seri ga, Joža. Pa kaj noriš, Vanč? Vse Marijo, daj nazaj. Joža, dobro, samo ne mešal, tako je ne vsi videli. Tev, ki boš dal mir. Drugo, pa poslušaj, zdaj, ima, ki pistiš, tako bom jaz zdaj naredil. Pa hamer mi, daj ven. Porka Madonna ga serješ ti. Pa kaj, ti resno misliš, kaj bi jaz zaradi totih parol lahko dobil svojo zemljo? Joža, ja, zaradi zemljo tistemu, ki jo obdeluje. Agrarna reforma bo. Najprej bojo dobili zemljo borci, partizani. Na to, daj mi hamer, na to bodo dobili zemljo mi aktivisti. Mi tu imamo neke mete. Te dobili vi, siromaki in nekdanji viničarji, pol pa še drugi, ne. Te Mimika, misliš, kaj Mimika ne bo rabila več hoditi v medvedu dela? Ta je šla danes zadnjič, zastopiš. Zaklobo, zakreši naš plačanski plus, zim zelen, zaklobo, Reši nas plačanski Ej, Joža, gremo, boj! Danes bomo delili kolaško zemljo. Antikristi. Tvari župnik, ja kaj pa vi tukaj? Kaj vi mogoče širite sovražno propagando? Tovariš Malek, agrarni interesent, gremo. Takoj pridemo. Tovariš župnik, kaj pa vi tukaj? Smo čuli, da hodite po hišah in grozite. Prijavili vas bomo. Ste vi mogoče pozabili, da je cerkev lepo ločena od države? Pustite me pri miru, antikristi. Pridi, Joža, gremo. Kaj pa še to te črni voditelj tu pri tebe? Jaz ne grem nikam. Joža, pa kaj si znoro? Ljudje čakajo, samo naš šef, vsi smo zbrani zaradi harmonike. Ne zajebavaj se, Joža, hode, gremo. Ne grem, mama.
Porka Madonna. Pa kaj si znoro? Pa glej, jaz nas zadnja, ne vem. Glej, najprej me medved prepričeval, naj vzamem župnikovo. Zdaj pa mi župnik pravi, da me je Marija rešila na fronti. Pa jaz nas zadnja nisem vreden. Jaz sem bil najprej nemški vojak. Pa kaj si ti? Pa kaj si fukjanja, kaj si? Ode, gremo! Porka Madonna, Pusti ga, Vanč, grem pa jaz. Tak ja, naj gre Mimika. Ajde, Malek, gremo! Kaj je, kaj jaz nisem dobra? Kaj ženske nismo enakopravne? Bravo, tovarišica Male, gremo. Olga, znaš govor na pamet? Tako torej Dečki, danes levkup, uresničujemo večstoletno borbo slovenskih kmetov. Uresničujemo sin Mateja Ljubca, Ilje Gregoriča, sin hlapca Jerneja. Zdaj niso zmogla dolga stoletja fevdalizma. Igro bodo podgorski gledališčniki ponovili najbrž še februarja. Z veseljem pa se bodo odpravili tudi na gostovanja, kamor jih bodo pač povabili. Kulturno društvo v Podgorcih ima dolgo tradicijo in je aktivno skoraj na vseh področjih kulturnega udejstvovanja in seveda možnosti v domačem kraju. Znotraj kulturnega društva Podgorci deluje folklorna skupina kulturnega društva Podgorci, pod katero delujeta tudi dve otroški šolski skupini in ena skupina vrtca folklorna. To je velika sekcija, tudi do zdaj je bila najbolj aktivna. Potem je dramska skupina kulturnega društva Podgorci, imamo ljudske pevke kulturnega društva Podgorci, sestre Nedeljko, ljudske godce, stare čehoke in to je počasi to. Smo na vseh področjih smo zelo aktivni in tudi zelo uspešni, bi lahko rekel, ker se kažejo rezultati na revijah in smo potem tudi na to ponosni. Tak je, da se lotevamo večjih dogodkov, nam potem tudi nekako to uspeva privabiti večje število publike in se vsi zavedamo, da je pač potrebno za tako organizacijo več ljudi. Bilo katera sekcija to organizira, nas je ponavadi v posameznih sekcijah premalo in si potem tudi z zavestjo, da bo naslednjič tudi vsak sam kaj rabo, si pomagamo med sabo in z dobro voljo in je to res prijetno in dobrodošlo. Ja, tak natančnih načrtov še ni, da bi lahko kaj konkretnega rekel. Zdaj imamo pač v misli, da bi parkrat to zadevo ponovili, ker verjamemo, da je zanimiva, aktualna za publiko. Potem pa za naslednje leto pa mogoče malo krajša zgodba, pa mogoče malo kakšna večja zahtevnost. Tako da razmišljamo v tej smeri, kak pa bo čas prinesel, pa bomo videli. Gotovo se nam v izvedbi članov kulturnega društva Podgorci še obeta veliko zanimivih predstav, takšnih in drugačnih. Idej jim ne zmanjka, tako kot dobre volje za delo ne. Aplavz, ki so ga s Partljičevo predstavo poželi, pa jim je le še vzpodbuda za delo naprej.